živo slavo, kot veste, odgovarjamo na vaše vprašanje in gledalka je poslala vprašanje, kaj ji svetujemo za njeno mamo, ki ima težave z revmo. Ja, tudi moja mama ima težave z revmo in v tem primeru je kar nekaj stvari, ki lahko odlično pomagajo, med drugim pa tudi kurkumin. Seveda pa je potrebno izbrati ustrezen standardizirani izvleček, ki ga trenutno še ni v Sloveniji, počasi pa prihaja in to je BCM95, ki ima tudi patent pri zdravljenju in terapija z različnimi zadevami, vse ostalo namreč ne bo tako učinkovit. Je pa nasploh kurkuma zelo fajn, torej ne bomo jo s tem reševali ne vem kaj, lahko pa si vendarle pripravljamo zlato mleko, ki je tudi perfektno za pred spanjem. In sicer pogledajte, kaj bom uporabila. Jaz bom tole kar pripravila, ker je simple kapasul oziroma bolj simple kapasul. Torej, za zlato mleko potrebujete eno rastlinsko mleko, jaz imam zdaj tole pirino, in pa mačken lešnikov je noter dodano. Lahko bi tudi ovseno mandljevo, če dodate mandljevega, dejansko ne potrebujete potem dodajati kokosa. In kaj boste dodali, kar sledite recepturi, ki jo dejansko lahko vidite. Sicer pa doda se torej kurkuma. Fajn je, da vemo, da je potrebno nujno jemati kurkumo, ki je ekološke kakovosti. In pa tukaj lahko vidite tudi kar nekaj začimbic, ki jih torej uporabljamo in ki so tiste, ki pripomorejo k temu. Kaj ti? Kurkuma, dragi naši, je ko inšpektorca. In ta inšpektorca kurkuma pregleduje vse, kaj se dogaja v našem telesu in potem na takšen način tudi uredi. Cimet ne smemo pozabiti, potem nekaj ingverja ne smemo pozabiti. Skratka, vse to zmešamo, pa ščepec popra prav tako in pa, če želite, lahko torej sledite za medom, vsekakor pa, da se doda tudi kokosova maščoba. Če ne uporabljate, torej v primeru, da ne uporabljate mandljevega mleka, zdaj v trgovini je mandljevo mleko kar precej drago, ampak jaz sem ugotovila, da je ceneje, da si ga narediš doma, če imaš nek dober blenderček. Takole, evo, jaz si ne rabim sladiti tega, tako da bo tole ok. Še mečkeno popiham, vi pa ta čas preverite, kaj boste lahko izvedeli v tokratni oddaji, kaj ti iz Indije kot tale kurkuma in kurkumino mleko prihaja tudi indijska astrologija Jyotish in v tokratni oddaji boste lahko spoznali zahvaljujoč Tini Orel. Jaz vsak mu rečem, da tle ne gre za napovedovanje, ampak se res psihološko pogovarjamo, ko prije ljudje k meni. Pogledamo, ki so njihove moči, ki je njihov, recimo, nek minus. Oh, koliko je to dober. Naravnost odlično. Sicer pa za gospo, ki ima torej težave z revmatoidnim artritisom, rjave morske alge, odlična izbira prav tako in pa seveda tudi magnezijev gel. Tudi to je ena izmed teh stvari. V tokratni oddaji boste lahko izvedeli več o tem kasneje na koncu oddaje. Sicer pa evo, še enkrat, tale recept je objavljen tudi na naši spletni strani. Uporabila sem torej začimbe, ki so izjemno bogate z antioksidanti. Tukaj lahko vidite kurkumo, ki sem jo uporabila, ingver, cimet in tako naprej. Sicer pa v tokratni oddaji tudi nekaj več informacij o tem, kako dejansko ne potrebujemo veliko denarja za to, da bi se prehranjevali zdravo. Poleg tega pa vas povabim tudi na aktualne dogodke. Najbolj sem navdušena nad tem, da v našo Slovenijo prihaja dr. Osmanagić, ki bo govoril o zdravilnosti piramid. To bo čudovit dogodek 22. oktobra. Sicer pa napredni pristop iz združevanja, torej en dogodek o fitoterapiji za onkološke bolnike in druge bolnike, ki imajo že potrjene diagnoze. To je brezplačen dogodek, to pa se bo zgodilo torej 17. oktobra. Ja, pa še kaj več preverite na www.klepetobkavi.si. Tale trenutek pa preverite torej še, kaj
v tokratni oddaji Klepet ob kavi nudimo zanimivega in koristnega. Jaz sem bila v preteklosti zmedena, ne? Tudi jaz nisem vedela, kaj je dobro za mene. Ker, tako kot ste vi rekli, jaz sem bila edina, mislim, jaz sem včasih čisto normalno, sem jedla meso, mlečne izdelke, jajca, vse, ne. Ampak fora je v tem, da jaz sem imela zdravstvene težave zelo hude kot otrok, ne. Wow, ja, o hrani bomo danes govorili. In vsi mi imamo iste želje. Radi bi jedli dobro, v smislu razvajanja naših brbončic in ne samo dobro, tudi zdravo. Ampak to ponavadi, predvsem ti dve kombinacije, ponavadi pomenita, da potrebujemo tudi veliko denarja. A temu ni tako. Tako pravi tudi Špela Vehar. Napisala je en krasen elektronski priročnik, naj se vaša pot do vitalnosti prične. Kar 50% naj bi ljudje, katerim svetuje v prehrani, prihranili tudi pri denarju. In ja, v današnjih časih je dejansko investicija za nekega svetovalca, ki ti reče, kaj naj bi jedel, kaj vse bi lahko jedel, kakšne recepte vse lahko narediš, je definitivno utemeljena. Ampak zakaj pa naše babice in dedki tega niso potrebovali? Špelo Vehar boste danes še bolje spoznali kot v prejšnji sezoni, ko je dejansko pripravljala z našim Darkotom cmoke in sama zagovarja dejansko hrano, ki so jo poznali že včasih, ki jo pravilno kombiniramo in pripravimo na takšen način, da je dejansko koristna za naše zdravje in seveda za dobro počutje. Danes je tukaj le pripravila cel kup stvari, praktično od predjedi do sladice, čeprav meni se zdi, da je več sladic tlele. In v naši družbi je, spregovorimo torej Špelo, Vehar, lepo pozdravljena, dobrodošla Špela! Torej, zakaj toliko te drame in vsega okrog te prehrane naši dedki, babice tega res niso rabili, pač to, kar je rasel na njivi, to so imel, kaj so zamenjali, kaj so zaklali vsega dolg časa, pa so preživeli. Točno tako je, ja. Dejansko današnji čas je zelo, bom rekla, izzivalen za ljudi, ne? Ker včasih, tako kot ste rekla, ne? Tisto, kar je rasel, tisto so imela. Ne? Danes pa rastejo stvari, bomo rekli, v supermarketu. Ne? In ko gre človek v supermarket, je dejansko približno rečeva 10% hrane, ki je tam na voljo, je tista, ki je bila dejansko za človeka narejena. Vse ostalo je pa, jaz temu rečem, nepotreben hrup. Polnilo, ne? Polnilo, ja. Polnilo za želodec. Točno tako, ne? Ampak problem je v tem, da tisto polnilo za želodec je pa izredno privlačno. Naši možgani so namreč narejeni tako, ne, evolucijsko, ko smo se razvijali, smo bili narejeni tako, da najdemo kalorije. Ker če nismo najdeli kalorij, nikakor nismo mogli preživeti. Okay. Ne? Ampak včasih je bilo tako, da je bila kalorija jabolko, da je bila kalorija, bom rekla, nek gomol, ki si ga najdu. Danes so pa pač proizvajalci prehrane ugotovili, da lahko različne kalorije zbašajo skupaj v eno živilo, ki je zaradi tega toliko privlačno za vas, da se mu ne morete izogniti. Mislim, da se mu nikakor ne morete upreti, a ne, ker recimo, če pogledava. Če imamo midve samo jabolko, imava noter sem neki sladkorje, ampak večinoma je voda. Okay. Če imava pa midve recimo rogliček, je pa tam procesirano, se pravi, imate belo moko, je že sladkor ven vzet, potem imate še dodan maščobe, sladkor in vse to predstavlja kalorije. In ko vi to zagledate, pa zavohate, vaši možgani takoj vejo, da je to totalna kalorijska bomba. Ne? Okay. In takrat v bistvu se vaši možgani ne morejo upreti temu, da tega ne bi vzeli. Ah. Past užitka se temu reče. Past užitka? Tako. Pa še take embalažice to vse dajo, da zgleda kao malo naravno, pa lepo, pa privlačno, pa pol, pa pograbiš, a ne? Pa napišejo gor bio, ali pa eko, ali pa zdaj, kaj je popularno, napišejo vegansko, ne? Ampak jaz vedno svojim strankam povem, da to, da nekje piše, da je neki vegansko, bio, še eko... Še ne pomeni, da je zdravo. Tudi ja, da je brez dodanega sladkorja, ne pomeni, ne? Potem ima pa noter recimo, ne vem, polovico kalorij samo iz maščobe, iz nekih olj. Ravno zadnjič sem brala statistiko, kako se vegani neprimerljivo, mislim, neverjetno redijo,
zaradi porasta veganskega junk fooda, torej veganske hitre prehrane, včasih niso imeli potem več drugih nekih takih opcij kot fajne rastlince, pa zelenjavca, pa sadje, pa take zadeve. Danes pa imaš veganske pice, sladolede, skratka vse te stvari, ki pravzaprav niso zdrave, ne? Točno tako. In lih to je problem, ne? Pa še drage so. Pa še zelo drage so, kakor vse ostalo, ne? In kar jaz hočem ljudi naučiti, ne? Tudi pri meni je velik mojih strank je tudi veganov, se pravi, ne glede na to, kakšna je vaša usmeritev etična, ne? Ko pridejo ljudje k meni, mi začnemo jesti hrano, za katero so bili ljudje narejeni. Hrana, ki raste v tem času, hrana, ki raste na zemlji, na drevesu, na grmu in je zaradi tega tudi zelo poceni. Zaradi tega, ker ni vmes nekih postopkov, nekih ljudi, nekih distributerjev, ampak gre praktično direktno iz sadovnjaka do vas. In ko se vi naučite te stvari jesti, ko vidite, koliko je to enostavno, je potem življenje veliko lažje. Vi ste siti, lahko jeste, kadar želite, kolikor želite in se vam nikjer ne pozna. In dejansko vse te stvari sem jaz potem združila v svoje priročnike, v svoje svetovanja, ker sem res videla, da imajo ljudje s tem težave. Ja, nimajo idej. Jaz osebno ne jem mesa, tako je od otroštva že, kljub temu, da moji starši so vse jedci, ampak velikrat, še vedno velikrat slišim, ja, kaj pa pol ješ? Točno to. Ja, kaj pa pol ješ? Kaj ti pa pol lahko naredim? A solato ti lahko pol naredim, a ne? Medtem, ko imamo veliko in tudi danes se mi zdi, da zaradi tega dinamičnega načina življenja nimamo neki čas, da bomo rekli, zdaj bomo pa neke nove recepte probovali v kuhni, pa bomo to učili, pa uno, pa tretje, ampak kar tako bolj zasprot živimo, a ne? Pa pol tako lepo spahirajo, hiter neki na hiter, pa neki že kar instant. In pa smo predebeli in imamo težave iz sladkorjem, iz visokim krvnim pritiskom in... Ja, res je. In točno to je problem, ne? Pa tudi jaz bi mogoče tukaj dodala še eno stvar, ne? Ljudje so pa zraven še zmedeni, ne? Ja. Gledajo en članek, drug članek, eno dala, drugo. Jajca so danes zdrava, jutr ne bojo. Točno tako, ne. Jaz pa dejansko teh stvari, mislim, bom rekla, ne berem takih zadev, ampak berem študije, berem zelo dobro utemeljene knjige, ki so pač utemeljene na različnih raziskavah, ne. In ker tudi jaz sem bila v preteklosti zmedena, ne, tudi jaz nisem vedela, kaj je dobro za me, ne. Ker, tako kot ste vi rekla, jaz sem bila edina, mislim, jaz sem včasih čisto normalno, sem jedla meso, mlečne izdelke, jajca, vse, ne. Ampak fora je v tem, da jaz sem imela zdravstvene težave zelo hude kot otrok, ne. Kaj pa ti je bilo? Imela sem alergije na vse živo, se pravi na vso koščičasto sadje, se pravi, če sem jaz ugrizenla breskvo, sem dobila takoj izpuščaje. Najljubši moj sadež zdaj, zdaj lahko jem. Zdaj pa lahko ješ? Ja, ja, točno to. Mleko. Če sem jaz uživala mlečne izdelke, sem imela polne sinuse, non-stop, izkašljevala gnoj, kašljala, zvečer nisem mogla spati, zaprtost, ni da ni, polno enih teh zadev in v bistvu jaz sem se šla na to pot raziskovanja prehrane zgolj in samo zato, zaradi sebe, ne? Ker sem imela problem. Da boš sebe rešila. Točno to. In ena stvar, ki jo včasih mi ljudje reče, ne, tako kakor pri vas, ne, mi rečejo, ja, ampak ti si pristranska, ker ješ rastlinsko. In rečem, ne, jaz jem rastlinsko zato, ker prvih 20 let svojega življenja so bili vsi drugi pristranski. In sem zaradi tizga, a ne, zaradi tradicije, zaradi reklam in vsega tega, smo jedeli ogromen te hrane in s to hrano sem si jaz pridelala težave. In potem na osnovi raziskav sem jaz prišla na rastlinsko prehrano. Nisem prišla zato, ker bi pač, mislim, meni so živali ful lepe in jih imam rada, ampak to ni bil razlog. Moj razlog je bilo izključno iz stališča zdravja. Zdaj se seveda zavedam tudi vseh drugih aspektov in sem zelo vesela, da tega ne podpiram, ampak v osnovi je bila ključna zadeva zdravja. In eno stvar bi rada ljudi opozorila, ki pač poslušajo to ali pa karkoli berejo hrani. Zelo je treba paziti, koga se posluša. Koga se posluša. Brala sem zadnjič cela generacija 90-ih, ki je takrat odraščala,
ima večje težave z možgani, z srčno-žilnim sistemom. Zakaj? Ker so cela 90-ta leta bila na tapeti maščobe, ki naj bi bile tako zelo nezdrave, da so povsod vse promovirali, ne maščob, ne maščob, maščobe so katastrofalne, naši možgani, naše telo ne more brez maščob funkcionirati. Ja, tle je zgodba tako malo triki. No? Bom rekla, maščobne kisline, ljudje potrebujemo. Ne? Je pa problem, da maščobe v koncentriranih oblikah, olja, margarine, svinska maščoba ali karkoli, pa niso v redu, ker mi smo pretežno bitja, ki sicer delujemo na naravni sladkor, ne? Maščobne kisline so pa pomembne, ampak večina ljudi se ne zaveda, da so maščobne kisline prisotne v celih živilih v vseh. Če pojeste jabolko, hruško, banano, bomo tudi to dobili. Tako. Jaz predlagam, da greva zdaj letjale, pogledati, kaj vse si prinesla, ker zgleda fantastično. Danes torej živimo v času kakšno, ne? Torej, mleko je zdravo. Kakšno mleko, ne? Od mamice. Ne? Ja, torej, maščobe so zdrave. Kakšne maščobe, ne? Tako. Predstavi nam, kaj si nam prinesla, nič osebno, kar vidim, če takole pogledam, nič eksotičnega, nič nenavadnega, vse, kar lahko raste nekako na vrtu, raz mogoče lubenice. Ja, ali pa dobite lahko tudi v najbolj takih lokalnih trgovinah, tudi v, ne vem, v majhnem kraju, ja. Ne, ker velikrat je problem, ker ljudje mislijo, da za jedi neke, bom rekla, zdrave, da morajo kupiti neka super živila. In to sploh ni res, ker super živila so vsa živila, ki zrastejo iz zemlje ali pa na drevesu. Ne? In na soncu 70% in več naj bi imela v bistvu vitaminov, mineralov in vsega ostalega, mikronutrientov, če zrastejo na soncu. Absolutno, absolutno. Torej, izvoli. Ja, tukaj jaz sem pripravila en primer tega, kako lahko jemo vsak dan in tukaj je tako, to je en primer zajtrka, ki ga jaz jem. Zelo rada bi povedala, da veliko ljudi misle, da morajo tako jesti zajtrk, ko se vstanejo. Pa sploh ni treba. Dejansko jaz se ravnam po tem v principu, da jemo samo takrat, ko smo lačni in nehamo jesti takrat, ko smo siti. In to je lahko, če smo štirikrat na dan lačni, a ne, ko imamo določene potrebe, ali smo noseči, ali kaj tazga, lahko jemo štirikrat, petkrat na dan, ampak važno je, kaj jemo in tudi kako kombiniramo. Ampak bistveno je, tukaj imamo recimo en primer zajtrka, jaz za prvo stvar vedno jem sadje. Zakaj? Zaradi tega, ker ustrezno hidrira telo, nam daje energijo, pa nas ne obteži in zelo hitro se prebavi. Potem je pa tako. Če je to poletje, da je meni zelo vroče, da ne maram prebavljati velikih količin neke močne hrane, jaz včasih jem tudi za kosilo sadje. Bilo katero, ne mešam ga preveč med sabo, da se želočni sokovi lahko dobro. Sezonsko pa še boljš, tako. Pa še najceneje. Ja, najceneje. Ne? Če bi bila jaz na Dominikanski, bi sigurno jedla, kar tam raste. Ne? Ampak tukaj zelo zanemarjamo naša jabolka, hruške in take stvari, tako da tudi lubenica se tukaj dobi. Ne? Potem je pa tukaj en primer kosila ali večerje. Karkoli od tega. Jaz recimo, če je zima, ponavadi jem več kuhanga, ki mi paše toplo, ne? In pojem zjutraj za zajtrk neko sadje, potem pa recimo za kosilo neki tazga. Kaj pa so to za eni ocvirki? To niso ocvirki, ampak je v bistvu čist natur je narejen prvo krompir. Tukaj zraven so pa recimo lisičke, ki ste jih včeraj moja oče pa mami nabrala. Wow. In jih je bilo ful in jih je bilo treba porabiti. Super, doktor Korepanov jih je dal v protiparazitno terapijo, ker so tukaj super. Aha, mislim, men so itak zelo okusne, no? Zelo tak fajno okus imajo in so čiste enostavno pripravljene. Popražena je čebula, gor so lisičke, čist malo sojne omakce in to je to. Tukaj je pa zraven solatka, ki jo vedno jaz pojem pred obrokom. In tukaj je en tak solatni priliv, ki ga imajo tudi tukaj v knjigci. Tamaris solatni priliv. Tamaris solatni priliv. Tako, ampak s tem je treba tako, ne ga preveč dajati gor, ker vse ima noter tahini. Ne? Ja. Tahini je pa kar maščobno bogat in lahko hiter si kalorije nabijamo. Ja, nabijamo gor, ja. Ker jaz vem, da sem taka. No? Veš kaj, jaz sem opazila nekaj. Solato smo v Sloveniji navajeni jesti pol ali pa vmes. In to je napaka, ne? Ja, in tudi, da sadje jemo po obroku, je velika napaka, če jemo... Ja, mislim, ker to vse začne vred. Ja, ker problem je v tem, mi moramo gledati, kjer stvari se najhitreje prebavljajo. In sadje se najhitreje od vsega, tako da sadje nikoli ne bi jaz jedla po obroku. Vedno samostojno in pred vsemi ostalimi stvarmi.
To je prva zadeva. Zelenjava je takoj za sadjem naslednja, ne? Ja. Potem šele kasneje so škrobna živila in take stvari. Tako da jaz vedno jem najprej te stvari, ki so ali surove ali tako, ne? Tako. Potem pa šele pojem kakšno močnejšo zadevo, krompir. Zato, da dejansko ne pride do vretja in alkoholnega napihnjenosti točno to. In vsega ostalega. In nikoli nisem napihnjena. Takole skledo solate jaz pojem sama takole. Takole, ja. Ampak veliko družin, ki pa opazujem, kaj jejo, imajo takole skledo solate za štirčlansko družino. Res je, res je. Mislim, ni to zdaj spet tak problem, ne, ampak bolj je težava v tem, da ljudje na solato ful stvari polivajo, ne, ali pa sir ribajo gor, a ne, pa olje dajo, pa rečejo, se mi jemo zdravo, mi jemo velike solate. Pa jaz rečem, kaj pa vi date na solato? Ja, malo olčka, ne, pa jaz koliko pa olčka? Ja, takole malo glug, da dela, ne. Ni to okej. To gre vse v maščobne zaloge v trenutku, zaradi tega, ker je tako koncentrirano, ne? In zato je fino te stvari razrečiti in pomal dajati, ne? Pomal dajati. Okej, v redu, pomal. Prosim, demonstriri pomal. Evo. Demonstriri pomal. Ne, sej to je lahko več, ker tukaj je malo tahinija, drugo je pa voda, pa česen, pa čebuljca. To je drugače. Olje, jaz ga ne uporabljam osebno, ne? Okej, v redu. Sploh. Tako da to je to, recimo, takole solatko pojemo. In za večer lahko jemo popolnoma identično, recimo, ne? Ker veliko žensk se boji, joj, za večer bom jedla pa sem solatko, ja, pa jogurt. Pa je problem rastni hormon, pa vse ostale stvari, ker ni beljakovin zvečer. Ja, mislim, predvsem je problem, ker kalorij ni, oziroma ker ni energija, ne? Potem te ženske jejo zvečer ne solatko in pa so valjda cele lačne drug dan in se sekirajo, kaj so one pojedle, ampak v resnici one bi lahko jedle zvečer krompir, tako kot so jedle naše babice in mami. Recimo moja mami je jedla vsak dan, so jedli skor žgance. In to moka noter in krompir, ne, ker se danes tega toliko bojimo, predvsem krompirja se nimamo kaj bat, ker je to ultimativno shujševalno živilo. Tako da, če hoče kera ženska shujšati, ne je krompir, ampak en namig. Ne gor dajati smetane, ne gor dajati putra, olja in vseh teh zadev, ne? Krompir je zelenjava. In krompir je perfekten, jaz ga obožujem, res lahko bi ga jedla vsak dan. Jaz sicer rdečega, se pravi tega sladkega, tale, ampak Slovenci smo kar jedci krompirja, to je dejstvo. Ja, definitivno. Kaj pa tale sladička, ki flirta z mano že v prve minute najinega pogovora? Za sladičko je tako, no. Danes mi je dala sestra, ki je naredila, ona tudi je po konceptu, ko ga jaz pač priporočam in se tudi zelo dobro počuti, od takrat tudi nima težav z artritisom, ki se je začel, ne. Ampak včasih pa naredimo kakšno sladičko. Rada bi povedala, Ane, gledalcem, da to ni za vsak dan, v vsakmu primeru ne. Tudi, če je zdrava. Ne. Ja, ker fora je v tem, da tukaj v tej sladički so sicer celostne sestavine, ampak je veliko reščkov. Ne? In veliko ljudi, ko recimo uživa rastlinsko prehrano, misle, ja, pa se jem zdravo, ampak pol pojejo celo vrečko reščkov. Ampak to je zelo, reščki so zelo težko prebavljivi, ne? In naporni, tako da je to za posebne priložnosti, kot je ta danes. A ja, danes se pravi, ja. To si mi zdaj dala žegn. Dej, probi, no, ja, da se ti sline cedijo. Definitivno. Hvala lepa. To moraš probati. Edin, če si na kaj alergična, upam, da ne. Nisem. Dobro, probaj. Ful je dobro. V bistvu je to cheesecake, kao cheesecake, ne, ampak je narejen na osnovi, tukaj so indijski oreščki, tale kokosova, ne smetana, ampak tisto, ki pride tako trdo, veš, kot v neko meso noter, ki je od kokosa. Tukaj zgor je marelična krema, samo marelice zmiksane, spodnji del je pa iz različnih žit, noter je pa ena finta. Na mesto maščobe, jaz v sladicah, kadar jih delam, uporabljam slivovo pasto. Se pravi, samo zmiksane slive z vročo vodo in uporabim na mesto maščobe, ki bi bila sicer v receptu. In je sladica maksimalno dobra, kakor je lahko. Ne? Ampak kljub vsemu ne bi priporočala ljudem, da je vsak dan, ker še vedno je koncentrirana, ne? Tako da posebne priložnosti, posebne sladice, tako. Okej. Okay. Sicer pa tole. Pa jaz vsak dan živa, vsak dan je posebna priložnost. Vrede. Tukaj noter najdemo veliko teh receptov. Zelo velik, in vsega ostalega, sicer pa individualno itak za vsakega posameznika poveš, kako pa kaj, a ne? Ja, definitivno. Mislim, problem je velikrat pri tem, a ne, ljudje, ko grejo k svetovalcem ali pa kaj tazga, oni pričakujejo jedilnike, ne? Jaz osebno ne dajem ljudem jedilnika, da jim napišem,
ko nekomu, a ne, dobro, a ne. V bistvu jaz dam ljudem koncepte, kako naj pripravljajo stvari in kaj. In potem v bistvu oni... da se naučijo Da se naučijo, da odlično. Me pol nikoli več ne rabijo. Odlično, evo, ja, potem boste pa tako veseli in razigrani kot tile mucki. Tole nam je poslala naša gledalka, razigrane mucke. In ja, mački imajo svojo hrano, ljudje imamo svojo hrano. In uživajmo v njej na pravi način, kot smo torej rekli. Pa dober tek in na zdravje. Jaz vsakmu rečem, da tle ne gre za napovedovanje, ampak se res psihološko pogovarjamo, ko prije ljudje k meni. Pogledamo, ki so njihove moči, ki je njihov, recimo, nek minus.